Čeprav je morda videti enostavno, je vse prej kot to. Za preskakovanje tudi skoraj poldrugi meter visokih ovir tekmovalec oziroma tekmovalka potrebuje tudi zvrhano mero poguma. Kar 6 ton udari s konjevimi nogami ob tla, takrat, ko konj skoči in pristane na teh. In tudi nevarno je to mogoče. Malo, recimo pod narekovajem, še ne poznam, da bi se kaj težjega zgodilo. Tekmovanja na šolskem posestvu kmetijske šole Grm se je udeležilo lepo število jahačev. Mi smo pridobili 76 tekmovalcev iz slovenskega tekmovalnega prostora in kar 9 tekmovalcev iz hrvaškega. To so prvi začetni koraki. Že v lanskem letu smo jih nekaj pridobili, tako na prijateljski bazi, letos pa so se prijavili že sami. Tekmovalci in tekmovalke so se spoprijeli z različnimi višinami ovir. Mi skačemo tiste nižje višine, torej 60, 80, 90, 100, 110. Potem kasneje za na konec pa tekmujemo tudi v 130, 140 visokih ovirah. Niso to najvišje, so pa začetek tistega pravega tekmovanja. Ob številnih stopničkah na nižjih ovirah so se v novomeškem klubu razveselili še 2 zmage v tokrat najelitnejši disciplini. Prvo mesto je z Elbeauty osvojil Matjaž Krajnc, Uroš Jordan s Teleo pa je bil drugi.